8. 8 vrstnih hiš pri Dolgem mostu, Vič Rudnik. 8 ali na ključ končanih hiš, ali tretja podaljšena faza za ceno enega stanovanja. Kje je to mesto? Garaža. To kuhinjo zmerno v fazi končujemo. Zelo pomembno, kar je da bi kažel, da je zadnji atrij, ta atrij, ki vam nudi res popolno zasebnost. Povabimo se spane prostore. Prekrasno življenje. Master bedroom, prekrasni pogledi, ogromne sobe, spalnice, kot vidite, family room, še ena soba. Ta del je otroški. Prvo pa še master bedroom. Master bedroom, spalnica, kopalnica, garderoba. Popolna intimnost, majhna stropa. Prekrasen pogled, narava, sivo ple. Hiša ali stanovanje? Niz 8 ali stanovanje? Na ceno stanovanja, taka hiša, 3 spalnice, garaža, 650 kvadratnih metrov parcela. Ne pozabite preveriti projekta Niz 8. Ravno končujemo letos.